Živijo, moje ime je Žiga in prebral vam bom pravljico z naslovom Leonardov veliki sen, avtorja Hansa Debera. Pingvin Leonardo je živel na mrzlem južnem tečaju. Bil je edini pingvin z rumenim kljunom, vsi ostali so imeli rdeče. Pa to ni nikogar motilo, pač pa je Leonarda motilo, da ni znal leteti. Letenje je bilo namreč njegov veliki sen. Dan za dnem je pozorno ogledoval svoji mali perutki in šepetal: "Kmalu bosta veliki in potem." Velikokrat se je skobacal na visoko čer, stal tam gori na eni nogi in užival, ko mu je ledeni veter mršil gosto perje. Dozdevalo se mu je, da leti čez morje in bil je neskončno srečen. "Moji prijatelji mi pravijo Leo," je povedal vsakemu, ki ga je prineslo mimo. Ampak pravzaprav prijateljev sploh imel ni. Za ostale pingvine je bil le nadvse smešen ptič, kajti njim ni bilo do letenja. Leonardu pa do plavanja ni bilo. Brezkončno morje se mu je zdelo prav grozljivo, vendar tega seveda ni nikomur povedal. Kadar je le utegnil, je opazoval let ptic pod nebom. Vsak dan je meril svoje peruti, če rastejo, pa niso. Kljub temu je navdušeno mahal z njimi ter skakal in skakal, kolikor visoko je mogel. Toda vse je bilo zaman, ostal je na tleh. Svojim večnim pripovedovanjem o letenju je šel že vsem pingvinom na živce. Smejali so se mu in se norčevali: "Danes pač ni pravega vremena za letenje, kaj?" "Kaj pa vi veste o pravem vremenu za letenje?" je bil hud Leonardo. On bi namreč letel tudi v snežnem metežu, če bi le znal. Bil je žalosten, nekajkrat je še poskočil in malo pomahal s krili, potem pa odnehal. "Res ni pravega vremena," je zavzdihnil in povesnil perutki. Naslednjega dne je zagledal velikega ptiča z dolgimi, ozkimi krili in rumenim kljunom. Neslišno je lebdel pod nebom. Leonardo še nikoli ni videl ptiča, ki bi tako lepo letel, in ko je neznani ptič v bližini pristal, je stekel k njemu. "Leo sem," je dahnil skoraj brez sape. "Si lahko ogledam tvoja krila?" "Seveda," je odgovoril začudeni ptič. "Albatros Oto sem," je prijazno dodal in razpel svoja dolga krila. "Ko bom zrasel, bom tudi jaz imel taka," je zatrdil Leonardo. "No, veš kaj, Leo, do takrat bo pa gotovo minilo še kar nekaj let," se je namuznil prijazni Oto. Nekaj let čakanja, to pa že ne. Leonardo bi rad letel zdaj, takoj. Še enkrat si je natanko ogledal Otova krila in stekel na obalo. Tam je pobral vse, kar je naplavilo morje, in znesel na položno snežišče. Albatros ga je radovedno opazoval s pečine. Komaj je dobro zaprl svoje mogočne peruti, že jih je moral spet razširiti. Leonardo si je ponovno dobro ogledal te peruti in pričel zlagati po tleh paličice, ki jih je našel na obali. Oto se je čudil in čudil, šele zdaj se mu je namreč posvetilo, česar se je lotil mali pingvin. "Končno! Oglej si tele peruti," je vriskal Leonardo. "Ravno prav velike so zame." "Res misliš, da bo šlo?" je podvomil izkušeni letalec Oto. Ampak Leonardo se ni pustil zmesti. Trdno se je namreč odločil, da bo s temi krili poletel. Odracal je na rob čeri in pogledal v globino.
Malce tesno mu je bilo pri srčku, to je že res. Potem pa je pod krili začutil lahen vetrič, globoko zajel sapo, stekel in padel. Do vratu je obtičal v globokem snežnem zametu. Avč, kaj pa je zdaj to? Se je začudil in se izkopal iz snega, kolikor hitro je mogel. Vse v redu, Leo? Je zaskrbelo Ota. Letenje ne, jaz pa, je odgovoril pingvin. Pridi pogledat, na kaj sem te lebnil. Skupaj sta odkopala sneg in ga odrinila s perutmi. Leo, tole je na moč podobno letalu. In našel si ga prav zaradi svojih smešnih peruti, se je zasmejal Albatros. Zvečer je zapihal močan veter in s snegom prekril njuno nenavadno najdbo. Leonardo in Oto sta trdno delala, preden sta jo spet očistila. Prav zares je letalo, je modroval Oto. Ni sicer najnovejše, je pa dobro ohranjeno. Dobro ohranjeno? Ali misliš, je previdno vprašal Leonardo. Jutri bova videla, je rekel Albatros. Zdajle me bo od utrujenosti kar pobralo. Tudi pingvinček je bil utrujen, vendar od vznemirjenja še dolgo ni mogel zaspati. Ko se je zdanilo, je Leonardo odkopal pilotsko kabino. V njej je odkril letalsko kapo, očala in šal. Zdaj je bil pravi pilot. Našel je tudi navodila za letenje in si natanko ogledal načrte. Medtem se je Oto trudil s propelerjem, vendar motor ni hotel užgati. Končno pa mu je le uspelo, zaropotalo je, zapokljalo in zadrdralo. Hurra, hurra, se je drl Albatros in topotal svojima močnima nogama. Z vseh strani so pritekli radovedni pingvini in Oto jih je prijazno povabil. Izvolite, prosim, vstopite in pripnite se. Medtem ko je Leonardo še vedno preučeval navodila za letenje, so pingvini poskakali na krila. Enakomerno se porazdelite, prosim, je ukazal Oto. Pomežiknil je Leonardo. Nič ne skrbi, pomagal ti bom. Pozor, vzleteli bomo, je zaklical razburjeni pilot. Letalo je najprej trznilo, se zamajalo in zazibalo, potem pa se je počasi začelo premikati in potem so se dvignili in poleteli. Leonardo je letel. Leo, letiš! Ali ni to čudovito? Je kričal Oto. Fantastično, je vriskal Leonardo. Nad morjem letim! Kmalu pa je veliki letalec Oto svetoval, da se morajo obrniti. Le še malo goriva imamo, je rekel. Komaj so se dotaknili tal, je motor utihnil in vijak je obmiroval. Imeniten pristanek, je Oto pohvalil pilota. Ampak to je bil tvoj prvi in zadnji polet. Leonardo je bilo vseeno. Uresničilo se mu je, kar si je tako zelo želel in bil je presrečen. Pingvini so od navdušenja ponoreli, vzklikali so: Bravo, Leo, bilo je fantastično, zmogel si, uspel si, junak si, ti si naš Leo. Zdaj se je leteči Leo lotil plavanja s prav takim navdušenjem kot prej letenja. Pingvini so bili ponosni nanj. Tudi oni so mu zdaj pravili le še Leo. Albatros Oto je večkrat priletel na obisk in takrat je Leo samo zanj skočil s čeri v morje. Saj to je pravi polet, ga je pohvalil Oto. Ja, ampak to s pravimi plavalnimi krili, se je zasmejal Leonardo in skočil še enkrat.